Dragi moji, drage moje, prisrčno pozdravljeni v moji družbi. Sem Špela, ukvarjam se s karmično diagnostiko in seveda dobrodošli vsi, ki me začutite, da pokličete na telefonsko številko 090-6363. Tudi danes imam ob sebi karte. Tako da, vaša konkretna vprašanja so zaželjena. Morda ste se znašli na nekem razpotju. Kar težavni meseci so za nami, marsikaj smo izgubili, marsikaj se je podrlo, marsikaj se je dobesedno sčistilo. In sedaj je pravzaprav z današnjim dnem, tudi ko se je Merkur spet obrnil direktno, pravzaprav vstopamo v neko pomembno prelomno točko in nekako vse, kar smo sejali, bo počasi obrdilo sadove. Torej, pred vrati so velike spremembe. In konec koncev je sprememba tista stalnica v življenju, ki je vedno in nikar si jo ne bojimo, ampak odprimo se življenju. Če vas zanima, kaj se zdaj obeta nekje v jesenskem obdobju, kakšne prelomnice so na vidiku, tako na področju službe, tako na področju denarja, tako na področju odnosov, tako na področju čustvene ravni ali pa konec koncev na področju počutja. Tukaj sem zato, da pogledam, kaj se trenutno dogaja z vami na energijski ravni, kje je nastala neka energijska blokada. Poiščem vzrok nekih težav, ni pomembno, ali so to težavni partnerski odnosi, ali so to neke konfliktne situacije v družini, skratka neka stiska, strah, tesnoba, žalost, občutek ujetosti in nekega neizhoda. In konec koncev vam v tem trenutku, koliko zmorem, koliko znam, pomagam odpraviti in poiskati možne poti rešitve iz dane situacije. Torej, nisem tukaj zato, da nekaj naredim na mesto vas, ampak sem tukaj zato, da vam pomagam najti rešitev, da dobiste morda tisto pravo informacijo, tist aha trenutek, zdaj pa razumem. In v tem momentu lahko reagiram, tako da nekaj spremenim pri sebi, da nekaj ozavestim in da konec koncev odprem novo poglavje v svoji knjigi življenja. Seveda pa je zato potrebno nekaj narediti. Nič ne pride kar samo od sebe. Kamor vlagamo energijo, tam se pozna nek rezultat. Torej, vedno moram nekaj dati, da lahko tudi dobim. In kdor v tem trenutku sprejema odgovornost za svoje življenje, kdor sprejema odgovornost za razreševanje svojih težav, je dobrodošel, da skupaj naredimo ta pomemben korak naprej. Kolikor je v moji moči, vsako oddajo delam tako, kot jo čutim, govorim tako, kot v danem trenutku čutim sama, nimam nekega predhodnega scenarija, kaj bi bilo prav, kako bi moralo, ampak to, kar je zdaj, tukaj, živo in to čutimo in na to se lahko seveda tudi zanesemo. Seveda te spremembe, ki trkajo na vrata, marsikdo oziroma tudi jaz sama v teh poletnih mesecih, pokazale so se, bom rekla, neke zadeve oziroma marsikaj je odšlo, ker ni delovalo v naše najvišje dobro, v najvišje dobro vseh upletenih. Včasih je težko, se izgubimo svoj kompas, ampak ravno takrat, ko se izgubiš ravno zaradi tega, da se lahko ponovno najdeš. In počasi se bo pokazala neka smernica, pokazala se bo neka luč, odprle se bodo neke nove poti, odprle se bodo neke nove možnosti. Kar je pa najbolj pomembno, potrebno se je odpreti. Torej, bolj ko se držimo nekih starih vzorcev, bolj ko se opiramo neki spremembi, bolj ko nas je strah, bolj ko se bojimo, težji je potem ta prehod, ampak odrasti je potrebno in nekako zbuditi se moramo, iti iz te cone obdobja in se prepustiti novim obdobjem, novim dogodkom, novemu toku in pravzaprav vse, kar nam življenje v tem trenutku prinaša. Če imate še nerazrešeno preteklost, torej, da ste še vedno ujeti v nek dogodek iz preteklosti, to je bila lahko tudi neka travmatična izkušnja, če ste še vedno polni obsojanja, jeze, žalosti, tisti občutek krivde, kako je življenje do mene krivično, kaj sem naredila tako slabega, tako hudega, da se mi dogajajo zdaj tako težke stvari. Vprašanje, ki vam bi ga jaz rada zastavila, je to, ste res pripravljeni slišati to resnico, zakaj se določene zadeve dogajajo točno tako, kot se. In dober dan. Pozdravljeni, Špela, Kaja pri telefonu. Živjo, Kaja. Kako?
Pa tak, no, res so bili ti meseci malo naporni, poletni, pa me zanima, kako bo kaj na jesen, če mi malo pogledali. Kaj bova naredile, drevo življenja ali bova kaj konkretno vprašale? Ne, drevo življenja. Ok, Kaja, da vidiva, kaj se zdaj dogaja. Evo, kar globoko dih in izdih, mešam karte, pa me ostavite, ko boste začutila, da je čas. Ok, super, pa številka od 1 do 4. 3. Ok. Evo, draga moja Kaja. Tukaj je prva karta, ki se je pokazala, je karta smrti. Ne? Točno to zdaj ponazarja konec nekega obdobja, nov začetek, obdobje transformacije, torej vse, kar je togo, vse, kar je lažno, ogromne notranje spremembe, ki so se zdaj dogajale, so počas za vami. Zdaj bo sledilo nekje v obdobju 2 mesecev eno tako obdobje analize, razmišljanja. To se pravi, stvari bodo šle v pogon, potrebna bo neka strategija, potrebno bo dobro izdelan načrt. In zdaj si samo puste, Kaja, ne se preveč, bom rekla, gnet, v navednicah za neki, ampak v pravem trenutku boste vi dobila nek navdih, neko idejo, nek odgovor, nek napotek, kam se zdaj obrniti in pravzaprav na kakšen način tudi delovati. Neke skrbi se še kažejo, to se pravi nekako, bom rekla, 3 tedne mogoče še, če greva gledati zdaj v tega trenutka, še iz preteklosti nekaj, kar še ni popucano, razčiščeno. To se pravi, lahko prije še do nekega občutka žalosti, osamljenosti. Lahko boste premljevali tudi, tako se vidi na podlagi, če greva gledati moške linije. Ne? To se pravi, vidno je tukaj neka očetovska figura, ampak potem vse, kar se tiče moške figure, torej nekaj bo še potrebno razčistiti, razrešati. Po teh 3 tednih, to se pravi, ko še pridejo te občutki na plano in prav je tako, ker se morajo izraziti, ker se morate dobesedno razčistiti, da bo prišla nova energija, se bo potem tukaj kaže nov začetek. Torej, nekje od sredine meseca oktobra je pa tukaj karta otroka, ki pa pomeni novo rojstvo, nov prehod, zraven je karta sreče. Zelo velik bo poudarka na komunikaciji. To se pravi, zdaj se bojo odprle neke besede, informacije bodo tekle, informacije vam bodo dostopne, zadeve bodo tako zelo lažje, veliko lažje dosegljive, kot so bile zdaj, oziroma do zdaj. Še vedno, Kaja, pa se kle vidne, soočate se z nekimi spet občutki osamljenosti, žalosti, korak naprej, strah pred tem korakom naprej, strah pred to prihodnostjo. In tukaj je zdaj ta zanka v tem trenutku, tudi če greva gledati dušno sporočilo, vas kot duša, ste se v tem življenju odločila, to se pravi, da boste dejansko naredila velike pomembne korake naprej, pa tudi če sama, če me razumete. In to se vam najbolj upira, tega se najbolj bojite. In tukaj vas čaka največji napredek. In to je potem to vaše darilo. In nekje v jesenskih mesecih vi naredite nek velik, velik korak naprej. To se pravi, vi pridobite ogromno neke moči, volje in potem ste nagrajena. Z velikim blagoslovom. Denar, finance. Tukaj je karta zvestobe. Kar pomeni, da bo glede financ zadeva prišla v neko ravnovesje. Stvari se bodo uravnotežile. Ne bo potrebno nekih večjih skrbi, ampak je tako zvestoba. To se pravi, stvari tečejo. Mate, je priskrbljeno. Ampak, draga moja Kaja, čustva. Tukaj se vidi, ne, da kot da bi bila uropana. Torej, nekaj se je zgodilo, nekaj ste zgubila. Tukaj je nek notrni konflikt, nek spopad sama seboj, strah. In to je zdaj tisto, ne, ta rana, ki je nastala, se bo počasi celila. In nič hudega, če je nastala, ker kaj je ravno zaradi tega, boste vi dobila ogromno neke moči in pravzaprav spoznala nek delček sebe, v katerem boste zasijala, koliko zmorete. Sam to vam povem. Ampak dajte si dovolj biti ranljiva, dajte si dovolj iti skozi to počasi, začutite se, začutite to bolečino, dovoljte si biti, ne tega zanikati. In počas se bo potem, evo, kaj se potem kaže v drugi, oziroma v prvi polovici 2018. Trdi temelji, hiša, ki je ena najlepših kart. Ljubezen, trdnost in pa novi temelji. Ampak predtem je pa potrebno to začutiti, spustiti na igre, da bo prišlo novo. In začutiti ta blagoslov, ki prihaja v vaše življenje. V redu? Prav.
Hvala vam. Držite se, hvala, srečno. Na svidenje. Adijo. Srečno. Ja, dragi moji, tako je to. Lejte, povedala bom, kot prejem karte. Jaz zelo začutam. In nekako pomembno mi je predvsem to, ne da samo odgovorim, kaj se zdaj kaže v prihodnosti, ampak da pravzaprav vi dobite nek ključ, kaj lahko sami v tem trenutku še naredite, spremenite, da bodo zadeve šle lažje v tok. Primer, partnerski odnos. Kdaj spoznam nekega partnerja ali pa neko novo ljubezen? To je najbolj tipično vprašanje, ki ga dobim. Ampak ni v bistvu samo to, kaj bom zdaj res jaz rekla, kaj bodo pokazale karte, ampak kaj pa lahko vi sami v tem trenutku zavestite. Torej, pomembno vprašanje je tudi to, zakaj vedno znova naletim na partnerja, ki me prizadane. Ne vem, zakaj sem zapuščena, zakaj rabim tako izkušnjo v odnosu. To je tisto bistveno. In tukaj se potem ta rana, ne da se samo celi, ampak dobesedno se na ta način učimo, rastemo, napredujemo, ozavestimo. In ko enkrat razumem, zakaj, ker sem morda, ne vem, po očetovi strani ali pa po mamini strani bilo grozno obsojanje moških in imam pravzaprav ta program v sebi zabeležen in podzavestno obsoja moške in na ta način vedno naletim na partnerja, ki me bo prizadel in ko jaz to pri sebi ozavestim, spremenim, potem ne potrebujem več takšne izkušnje. Potem sem lahko v nekem ljubečem, zdravem partnerskem odnosu. Ampak ni enostavno. Najtežje je spremeniti sebe in začutiti to resnico. SMS sprememba 6116. Torej, povedali smo, kako spremembe trkajo na vrata. Lejte, če veliko lažje pišete, imate zdaj res krasno priložnost, da pošljete SMS na 6116. Prva dva prejeta SMS-a sta brezplačna, zato da začutite, zato da dobite tisto, kar potrebujete. In dobrodošli, da pošljete, pa si poglejmo kako. Tudi vi lahko živite življenje kot v pravljici. Dovolite, da se vam nasmehne sreča v ljubezni. Odprite vrata denarju, uspehu in dobremu počutju. Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vas ovirajo. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116. Takole, dragi moji, dobrodošli nazaj. Torej, SMS sprememba na 6116. Lahko na splošno pošljete, kakšne spremembe se vam zdaj obetajo. Sploh v teh težkih poletnih mesecih. Kaj je vse odšlo iz vašega življenja? Morda ste zdaj na nekem velikem razpotju glede službe. Čutite, da to ni več ok, da ste prerasli, da potrebujete napredek. Ampak vas je hkrati tako močno strah. Kaj bo z mano? Kako naj se odločim? Kakšen korak naj naredim? Kaj je tisto, da bo v skladu z mano? Ker veste, življenje nam vedno kaže neke znake. Ampak če jaz tega znaka ne želim prebrati, oziroma ga ne vidim, to še ne pomeni, da ne obstaja. In ključno je, torej, da poslušamo sebe, da odpremo svoje srce in da res začutimo. Ker takrat bomo pa dejansko lahko delovali v skladu s samim seboj. Torej, primer za službo. Če začutite to, kar vam zdaj govorim, in ste se znašli na nekem takem razpotju, enostavno ne veste več. Stvari ne morete premakniti, ampak tudi ne morete biti več slepi. V takšnem primeru lahko pošljete SMS sprememba na 6116. Zraven prepišite besedo služba in pa svoje ime. Ime je izredno pomembno, ker ime, torej, vsi, ki pošiljate SMS, ko zraven preberemo vaše ime, se povežemo z vami, torej povežemo na tak način, da vsak izmed svetovalcev ali odpre karte, skratka na energijski ravni, da se pogleda, kaj se z vami v tem trenutku dogaja, kje se nahajate, zakaj se je nekaj zateknilo, kaj je potrebno premakniti, kaj je potrebno spremeniti, kaj vam kaže neka pot usode v tem trenutku na podlagi vaših preteklih dejanj. Če ste v nekem odnosu, lahko je to partnerski odnos. To je lahko odnos sodelavcem, sodelavko. To je lahko nek prijateljski odnos. Kaj se zdaj dogaja? Čutite neko nelagodje. Stvari se spreminjajo. Marsikdo iz našega življenja odhaja. In prav je tako, ker se stvari spreminjajo. Ampak potrebno je razrešiti. Lahko je tudi neka konfliktna situacija med vami in to osebo. Ampak vas izčrpava. Ne zmorete tega razrešiti. V takšnem primeru lahko pošljete SMS sprememba.
6116. Zraven prepišite besedo odnos, svoje ime in pa ime osebe, za katero želite ta odnos razrešiti. Torej, pogledali bomo, kaj se dogaja v ozadju, zakaj prihaja do konflikta, kje je vzrok teh težav, v vas ali v tej osebi. In kar je najbolj pomembno, torej, poiskali bomo rešitev, iščemo rešitve, ne da bomo pač v neki vlogi žrtve, da bomo imeli občutek krivice, kako nam je težko, ampak da bomo dobili dovolj moči, da se bomo ustali in začeli spreminjati sebe ter svoje življenje. Pomembno mi je, da imamo vsi dovolj življenjske energije, da gremo v delovanje. Če imate na splošno vprašanje glede ljubezni, bom nadaljevala kasneje. Dobar dan. Dobar dan. Ja, živim. Maja pri telefonu. Pozdravljam. Lepo vas se vidjeti spet nazaj. Hvala, hvala. Ja bi prosila, imam nekakšnu službenu zadevu na upravnoj enoti za režit. Mm-hmm. I da me čekaju kako se bo rešilo i kako se boju spremembe. Ok, kako se bo to rešilo? Prav, Maja. Evo, kar usredotočite se, globoko dih pa izdih, pa me ustavite, ko boste začutila, da je čas. Stop. Ok, super. Pa številka od 1 do 4. 1. Uh-huh. Ok, evo, draga moja Maja. Lejte, prva stvar, ki se mi je Kele odprla, strani neke moške osebe boste dobila dobro novico. Dobra novica, tukaj se tudi kaže, torej ta pogovor, ta zadeva, tukaj je presenečenje, torej zadeva se bo rešila. Zadovoljna boste in to bo prišlo zelo v kratkem. Zelo v kratkem bo prišlo do razrešitve teh težav. Je pa neka zadeva tukaj, ki se mi tudi pravzaprav kaže. Neke odločitve v neki poti so, neka sprememba poti, neka sprememba službe. To se pravi, neke nove poti se vam tukaj odpirajo in vi boste kar nekako... Ja, ampak neke nove poti se odpirajo možnosti. Lahko boste dobila... neko priložnost, tudi na poslovni poti, tudi če ste že v pokoju, nekaj honorarnega se vam tukaj kaže in boste vesela. To se pravi nepričakovano, a veste, včasih mislimo, da je vse nekaj zaprt, ampak takrat na življenje najbolj presenet, ko nič ne pričakujemo. In tukaj se vidi, da boste sprejemala neke odločitve. Lahko boste tudi mogoče v nekem notrnjem konfliktu. Kaj pa zdaj? A bi bilo to modro? Ali je boljš, da ostane tako kot je? A ne to sprejmem? In tukaj nekako pride tudi neka ženska, neka, bom rekla, ženska, ki je malo mlajša od vas, je vidna neka komunikacija, torej nekaj vas nagovarja, nekaj vam ponuja, neko novo poslovno pot, neko novo priložnost. In zdaj pravzaprav se boste vi odločala, ali ostane tako kot je, ali pravzaprav nekaj tudi poizkuste. To bo nekaj honorarnega. Skratka, sama boste videla, zakaj se bo šlo. Maste pa tukaj, kar se tiče denarja, a ne? Sploh zdaj v tem jesenskem obdobju, imate tukaj neko zvestobo. To se pravi, te stvari se bodo oziroma bodo tekle tako, da boste vi dokaj zadovoljna. Ne boste bila v nekem večjem stresu, ne boste bila v nekem večjem strahu. Kaj bo pa zdaj z mano? In lahko vam rečem, da neki od novembra meseca prehajate v zelo, zelo lepo obdobje. Prišla je karta sreče, prišla je karta otroka, ki v bistvu nakazuje nek popolnoma nov začetek, neko popolnoma novo obdobje. Konec je tukaj neke osamljenosti, konec je tukaj nekih skrbi. Boste pa zelo osamljenosti, se pravim, da ne boste čutila tok neke osamljenosti, da boste popolnoma v redu, ne? Torej nekako se končuje neko obdobje, težavno obdobje in počutila se boste zelo dobro v svoji koži, tudi kar se tiče počutja. A ne, vam bo zelo naklonjeno, zadeve bodo tekle, živo se boste počutila, zadovoljna boste z življenjem in pa sama seboj. In to je nekaj najlepšega, kar nam je pravzaprav dano. Boste pa zelo veliko razmišljali. Lejte, zaenkrat, lejte, kakor vas jaz čutim v letošnjem letu, zdaj trenutno ne vidim, da bi prišlo tako do nekega zelo prelomnega trenutka. Jaz vas najprej čutim, kako ste zadovoljna s svojim življenjem takšnim, kot je, in sama seboj. Zelo veliko boste razmišljala, ene stvari boste razrešila, ampak jaz vas čutam nekje mogoče bolj v, bom rekla, letu dni, da se naredi nek preloman dogodek. To pa je oseba, ki je vdova, to se pravi, prihaja v vaše življenje oseba, ki je vdovec. Mislim, da bo imel 3 otroke, pač že poskrbljeno in tukaj boste pa potem nekako našla vidva neko pot, komunikacije, prijateljstva in se boste potem nadaljno odločala,
tudi mogoče za neke večje korake. Ampak počas, do takrat boste pa zelo lepo se boste imela, uživala boste, tudi če ni zdaj trenutno nekega partnerja v igri. In sprejmite to, res, ker je prav tako, kot je in samo hvaležna bodite. Le odprite svoje srce, to je najbolj pomembno. Ja. V redu? V redu, najlepša hvala. Hvala, držite se, srečno, nasvidenje. Ja, hvala. Adio. Jaz sem res vesela, ko odprem karte in ko vidim take svetle karte, nekako tudi lažje sama zadiham. Veste, včasih, ko odprem in ko se vidi cel kaos, ko se vidi trpljenje človeka, ko se vidi vsa tista žalost, in ni prijetno, ampak tukaj sem zato ravno pravzaprav, da vam pomagam to razrešiti. Kolikor časa sem vam na voljo. Lejte, vedno lahko je potreben le trenutek, ko oseba dobi tisto pravo informacijo, ko to začuti in takrat se zadeve začnejo spreminjati. Vedno, ko z nekom govorite ali pa ko vam nekdo nekaj prepoveduje, če vam pripoveduje tisto čisto resnico, boste to začutili v svojem telesu. Ker naše telo se vedno odzove na vso okolico, na vse energije, na vse, kar je okoli nas. In zavedajte si, da vedno čutimo. In ne tega nikoli pozabiti in ozrite se na to. Torej, še vedno dobrodošli, da pošljete SMS sprememba na 6116. Torej, le tekom oddaje sta prva dva prejeta SMS-a brezplačna. Čutite, veste, razpotja so tukaj, potrebne so odločitve. Ne vemo, kako naprej. Premišljujemo, tehtamo med različnimi opcijami, možnostmi, ampak rešitev je lahko tako enostavna, lahko je tako blizu. Ampak enostavno jo trenutno ne zmoremo prepoznati. In dober dan. Dober dan, Natka tukaj. Ja, pozdravljena. Mene pa zanima za drevo življenja za sina. To za mene, kak mi kaže. Torej, vajen odnos pravzaprav s sinom. Ja, pa sin je tako, ne vem, tako lahko jemlje, da je to šolo drugi letnik. Aha, torej tam 16 let je star sin. Ok, razumem. Ja. Razumem, ok. Dajte kar nares globok vdih in izdih. Mešam karte, pa me ostavite, ko boste začutila, da je čas. Ok, super. Pa številka od 1 do 4. 4. 9-2. Ok. Lejte, prvo kot prvo. Zdaj vam bom jaz nekaj povedala. Te tukaj neko ljubosumje. Je tukaj nek strah pred izgubo. To se pravi, on v sebi nekako se zelo bori. Bori se, da bi nekaj dokazal, bori se za nek svoj obstanek. Hkrati pa na nek način zelo tekmuje, sam pri sebi. In lejte, veste, vem, da kot mama skrbite, star je 16 let, mlajte še življenje pred njim, izkušnje in tako naprej se bodo pač pokazale neke nove možnosti. Ampak jaz vas čutim bolj v neki žalosti, zaskrbljenosti, in da ste tudi vi tista, kjer na tej ravni je potrebno razrešiti nek odnos. In to se kaže posledično dol na vašega sina. Torej, to odmeva in on nekako reagira na določene zadeve, ki se dogajajo, tudi v vas. In vi kot mama v tem trenutku lahko naredite to, da poskrbite za svoje življenje, da poskrbite za svoje odnose, da razrešite, kar zmorate. In to je največja dediščina in popotnica, ki jo lahko damo svojim otrokom. In ko boste vi zmogla to razrešiti, ko bo on začutil, da pravzaprav vi delujete, da ste v skladu sama seboj, takrat se bo tudi on začel drugače obnašati. In ne bo več težil po neki pozornosti, ker non-stop tekmuje sam seboj, želi nekaj dokazati in na ta način, ko pravzaprav, a ne tako, kot ste mi rekla, bo lahkotno jemljal vse skupaj, nekako dela nek upor, želi nekaj pokazati, želi nekaj dokazati. Ampak vse se začne pri starših. In zdaj je tukaj to, kar bo potrkal na vaša vrata, da se bodo določeni odnosi začeli razreševati. Torej, najprej potrebno poskrbeti za vaša čustva, koliko je tukaj nekega strahu, koliko vas je strah osamljenosti in to se potem kaže navzdol, kaj se je dogajalo, ko ste bila noseča z njim, kaj se je dogajalo, torej, z odnosom, v katerim ste bila, to so stvari, ki jih je potrebno razrešiti. In ko se bo to razrešilo, se bo potem spremenila celotna situacija z vami, sinom in vajnim odnosom.
Druga pomembna stvar. Zdaj v 3 mesecih prihaja neka dobra novica. Olajšana boste. Stvari se bodo premaknile naprej. Jaz vam zdaj res svetujem, vem, da vas skrbi, ampak dajte si vsaj danes čas, da zadihate. In si rečete, prepustila se bom, vse bo ok, točno tako, kot mora biti, ampak danes bom pa začutila sebe. Kaj čutim, kaj si želim, koliko sem utrpnila, koliko sem se negirala, kolikrat sem rekla ja, ko sem v srcu čutila ne. In to je tisto, kar je potrebno narediti. Neka stalnost prihaja v vaše življenje. To se pravi, res ste ven iz nekega težkega obdobja, posijalo bo sonce, karta stalnosti je prišla, nekih novih začetkov. Ne imeti občutka, pri vas je težava, da imate tisti občutek, da zadeve nikamor ne napredujejo, da je vse zaspal, da so stvari zastale in neko globoko hrepenenje je v vas. Po čem vaše srce tako močno hrepeni? Za tistim pejte, ker to ste vi, to je vaša energija, to so vaša čustva in to je vaše življenje. In delite, bodite v skladu sama s seboj. Ne se več negirati. In kar se tiče sina, njegove šole, lejte, stvari se bodo uredile. Je res, da v letošnjem šolskem letu bo potrebno, ne, to se prav tukaj vidna neka uradna oseba, tukaj so vidni neki pogovori, razgovori, ampak ima tukaj potem tudi karto veselja. Se bo razrešil. Verjem te, prosim vas lepo. Ne izgubiti vere, upanja, nikoli. V redu? Moram vas pohvaliti, ker ste lani rekli, da bo končal šolo, pa je tudi res. Ne? No, čestitam. Čestitam. No, vidite, razrešilo se bo in se rešuje. V redu, danes pa ne bo dan samo za vas. Stran skrbi. Prav? V redu? Držite se. Lepo se imajte. Srečno. Nasvidenje. Ja, zaslužimo si tisti dan, ko enostavno si zavestno rečeš, ne, ne bom, ne dovolim si, ne bom skrbela. Jutri bo nov dan. Lahko se že jutri pokažejo neke popolnoma nove opcije. Lahko se že jutri pokažejo neke popolnoma nove možnosti, za katere danes sploh ne vem, da obstajajo. Medtem, ko se jaz tako sekeram, medtem, ko se jaz tako močno obremenjujem. A ni škoda teh trenutkov v življenju, ki so tako močno, oziroma tako zelo minljivi. Kako hitro se stvari spremenijo. Kako hitro čez noč lahko vse izgubimo. In zato nam ne bo popolnoma nič samoumevno. In dajmo se osredotočiti na tisto, kar imamo. Hvaležnost je tako čarobna. Bolj ko sem hvaležna za neko situacijo, več hvaležnosti mi bo življenje, to sprav življenje mi bo ponudilo več situacij, za katere bom lahko hvaležna. In ja, dragi moji, spet se bom dotaknila točke odpuščanja, točke milosti, ker verjamem, da je odpuščanje tisti ključ, ko lahko razrešim svojo preteklost, ko lahko razrešim neko energijo, ki je ujeta v travmo, ki sem jo nekoč doživela, ko se lahko osvobodim, da končno zadiham in zaživim celostno, točno takšna, kot sem. Torej, upam si biti to, kar sem, če tudi me nihče ne razume. Brezpogojno se sprejemam točno takšna, kot sem. Kdo mi za to kaj mora? In dovoliti si in najprej sebe sprejeti. Torej, dokler se toliko trudimo biti všečni, dokler se toliko trudimo, da bomo zadovoljili potrebe drugih ljudi, takrat pravzaprav nam ogromna energija uhaja. Ko pa si rečeš, takšen sem, pa kaj, nismo vsi za vse. Vsak je na svojem področju dober. Vsak ima na drugem področju nek energijski potencial. Takrat, ko zmoremo torej tako sprejeti sebe, takrat se nam življenje začne šele odpirati. In tudi takrat torej vsa energija začne teči. Ni več nekih energijskih blokad. Ker vsaka energijska blokada, torej če bom jaz žalostna, leta in bom to žalost zadrževala vse, to je energija. Čustva so ena najmočnejših energij. Se bo ta žalost izrazila, ker ne gre drugače. In takrat lahko zboli moje telo, torej nek fizičen organ bo zbolel. In ta bolezen mi bo govorila, špela, to žalost je potrebno ozavestiti. Odpustiti je potrebno, na kaj je vezana ta žalost. In tukaj bo zdaj nek signal, ki mi bo učil. Od mene pa je odvisno, ali ta signal prepoznam,
ali pa nadaljujem pot tako, kot jo živim. Ampak če nadaljujem, potem je ta bolezen tukaj. Z njo se borim, se sprašujem zakaj, ampak imam možnost ozdravitve in spremembe. Ko to začutim, ko ugotovim, zakaj, odkot izvira ta žalost, kaj se je dogajalo v mojem življenju, morda z mojimi starši, predniki, ampak to je bolečina. Ni se enostavno soočiti in spreminjati sebe, ampak to je ključ, ki nas pripelje tudi do končne ozdravitve. Ni pa enostavno. Konec koncev, kaj pa je v tem življenju. Tudi naši svetovalci so vam v tem trenutku na voljo, pa si pogledamo, kako jih lahko pokličete. Ne, nisem verjela. Zelo skeptična sem bila glede tega, ampak sem vseeno poklicala. Povedala mi je stvari, ki mi jih ni še nihče. Res me je prav presenetila. Jaz ne zaupam kar tako. Včasih težko govorim o svojih čustvih. Preteklost me je marsikaj naučila. Nisem verjela, da je res nekje nekdo pravi zame. Sicer sem si to želela, res ful želela, ampak nikoli se nisem sprijaznila s tem, da bi bila sama. Šele svetovalka mi je pomagala razumeti, da je treba pustiti preteklost za seboj in tudi zaupati in da je ljubezen včasih tudi malo tvegana. Najbrž je čutila, da sem zaskrbljena in da me je strah. Povedala mi je, da tega moškega nosim v svojem srcu. Verjetno zaradi stresa nisem videla ljubezni, ki sem jo imela pred nosom. Odprla mi je oči in res se imava dobro skupaj. Takole, dragi moji, dobrodošli nazaj. Torej, vem, težko je. Takole poklicati v eter, se izpostaviti, ampak zelo ponosna sem na vsakega izmed vas, ki to stori. Je pa seveda tudi druga možnost, da pokličete na številko 090-3000 in se takole popolnoma zasebno, diskretno pogovorite z našimi svetovalkami. Veste, včasih potrebujemo več časa. Zadevo je potrebno pogledati celostno. Konec koncev, kaj se dogaja v ozadju. In vsi, ki začutite, torej, ko vam telo govori, kako se počutite ob teh mojih besedah? Poslušajte sebe, poslušajte svoje telo. In če vas nekaj žene, potem je tukaj razlog. Torej, nekaj oziroma pripravljeni ste spregledati, ozavestiti, narediti ta korak naprej. Ana Marija, vsi, ki jo začutite, v tem trenutku je dosegljiva in ravno tako odpre karte. Torej, karte so njen medij. Pogledala bom, odgovorila popolnoma jasno, konkretno in podala neko rešitev situacije. Ljubosumje mi je zdaj prišlo, oziroma začutila sem neko ljubosumje. Ana Marijo svetujem vsem, ki se trenutno spopadate z nekim izzivi v odnosih. Ljubosumje, nezvestoba, strah pred izgubo, prevara, umešanje tretje osebe. Ta prihodnost, kaj je sploh še smisel, kaj ne naredim. Srce mi govori eno, razumi govori drugo. Težko mi je. Ana Marija v tem trenutku prosta, na 090-3000. Prepričana sem tudi to, da vedno dobimo tistega terapevta, ki ga mi v danem trenutku potrebujemo oziroma pritegnemo. Torej vedno brez izjeme nasproti nas pride oseba, ki nas nekaj uči o nas samih. In vedno imamo priložnost, da to tudi spremenimo in ozavestimo. Tako da se lahko sprostite, zadihate, pokličete na številko 090-3000, javi se vam operater in rečete, želim terapevta, svetovalca. Potem pa preizkusite, kdo vam je namenjen. In kam vas bo pravzaprav pogovor s to osebo tudi pripeljal. Nace je naslednja, ki vam jo želim predstaviti. Nace je astrologinja. Kako pomembna je astrologija v mojem življenju, sem že povedala. To se pravi, astrologija je bila vedno že na začetku moja osvetlitev. Tudi šla sem skozi psihološko astrologijo. Dobro poznavanje pravzaprav planetov v svoji natalni karti, tako da točno razumem, zakaj je nekaj tako, kot je in to svetujem tudi vam. Naca vam lahko pogleda konkretno, da imate, če imate morda kakšen izpit. Naca vam lahko konkretno razloži, zakaj imate trenutno težave v službi, zakaj imate trenutno težave s financami, kdaj bo tega obdobja konec. Kakšne spremembe trkajo zdaj na vrata, torej konec koncev, ali bo to področje dom, kariera, ali bo to področje otrok, prijatelji, ali bo to
področje, zdravje, družina. Vidi se to v natalni karti, kjer potrebujete torej datum rojstva in pa seveda potem se izdela ta natalna karta kot osebna izkaznica. Kdor zna prebrati te simbole, se veliko lažje orientira v življenju, odkrije svoj energijski potencial, kar je izredno pomembno, odkrije, za kar je nadarjen, odkrije, kam lahko vlaga, da se bo nekaj obrestovalo. In vsi, ki začutite naco, jo torej lahko dobite na številki 090-3000. In dober dan. Dobar dan, lepo pozdravljeni, Anita, z vami. Živjo. Povejte, Anita. Ja, kaj lahko pričakujem? Kaj lahko pričakujete od življenja? Kakšne spremembe se kažejo, ne? Kaj se zdaj obeta? Ja. Prav, drago moja Anita. Evo, mešam karte, pa me ostavite, ko boste začutila, da je čas. Nekaj rečete, stop, ko boste Ok, super. Pa številka od 1 do 4. 4. Draga moja Anita, veste, tako vam bom povedala. Ta občutek, ne, nek konflikt sama pri sebi, da pravzaprav, ko se človek znajde na neki točki, kaj pa zdaj sploh še ostane, kaj mi to življenje prinaša. To je za mano, to sem poštimala, to je to, skrbi me počutje, skrbi me zdravje, konec koncev, kje je sploh še nek smisel. In, a veste, to so zdaj ta vprašanja, skozi katere ste šla. Sploh zdaj v teh obdobjih, poletnih mesecih, v teh obdobjih, ki so za vami. Jaz vas čutim predvsem zdaj do konca letošnjega leta. Ogromne spremembe v samih. To se pravi, navznoter se bodo zadeve dogajale. Morda ne toliko navzven, ampak navznoter. Torej, vi boste doživljala, vi boste izkušala, vi boste ponotranjila in prišla do res izredno pomembnih spoznanj o vas samih, o vašem življenju. In na podlagi tega boste dobivala in črpala energijo za naprej. Jaz vas čutim že v naslednjem mesecu. Neka mirnost se naseli v vas, to se pravi neka spokojnost. V bistvu zadovoljna boste, ne glede na to, kako bi si želela, oziroma, a veste, ko se včasih sprašujem, kaj sploh še, čemu je nek smisel. In tukaj se vidi, a ne, ta obdobje preobrazbe, transformacije, torej odpadlo je tisto staro, delček vas je umrl, tisti delček, ki ste ga prerasla. In takrat, ko nek delček v nas umre, v navednicah, takrat se soočamo s tisko, s tesnobo, težko nam je spustiti, ampak ko nam to uspe, takrat se pa prerodimo, takrat se zbudimo, takrat smo razsvetljeni. In v roku 4 mesecev, torej ko greste dokončno skozi te 3 faze preobrazbe, vas čaka novo upanje. Pomlad je tukaj, pride v vašo hišo, pride v vaše srce. Neko hrepenenje po nedosegljivem, kar si zelo, zelo močno želite, pa niste do te točke v življenju še prišla. Zraven tega je presenečenje. Torej, na hitro se lahko v prvi polovici 2018 pokaže neka uresničitev. To je samo vaše. To je nekaj samo za vas. In tukaj imate potem popolnoma nov začetek. Vidno je veselje. Kar se tiče počutja fizičnega, boste imela proti koncu letošnjega leta zelo, zelo lepo obdobje. Kar se tiče čustev, ne, tukaj se vidi, da je neka prelomnica. Torej, hkrati neka možnost novega začetka, hkrati pa nek občutek, kot da vam bi bilo nekaj oduzeto, kot da vam bi bilo nekaj ukradeno. Na nek način se boste soočala tudi z nekimi občutki, morda žalosti, osamljenosti, torej neki pride na plano, kar je potrebno razrešiti. In res je prav tako, da ne zadržujete ničesar v sebi in prepuste se temu. Potem je pa tukaj vidna komunikacija. Neka pošta bo tekla. Torej, neke novice boste dobila, neka sporočila. In vidim vas v nekih pogovorih, v neki družbi. Skratka, zadeve se premikajo. In kar je najbolj pomembno, vi se počutite varno. In dovolite si zdaj, da tisto staro odpade. Dovolite si, ker boste prerojena oseba in čas je za to in prepuste se življenju, da vas popelje in pokaže novo pot. V redu?
A se mi kaže kakšna nova ljubezen? Ja, lejte, točno to. Na razpotju boste novega začetka, ampak krati nekih občutkov žalosti in osamljenosti in pa strahu, da boste prizadeta, da vam bo nekaj oduzeto. In s tem se boste soočala in odločala. Torej, a veste, hkrati, ko nekaj dobimo, tudi nekaj izgubimo. In vsaka odločitev prinese neke posledice in potrebno je sprejeti odgovornost. In kolikor boste v danem trenutku pogumna, močna, drzna, se vam potem tukaj zadeva nadgradi. In komunikacija steče in pokaže se neka nova smer. Ampak ko bo za to čas, zdaj ste na vrsti vi, da to staro umre in da začutite sebe in se na novo rodite v navednicah. Dobesedno. Potem pa naj se pokaže to, kar se mora. V redu? To se že kaže kaj letos? O, koliko je pomemben ta čas. Ni pomembno. Ko bo, bo. Ne? Da se ne boste obremenjevala s časom, ki je čist nepotreben. V redu, vi ste zdaj na vrsti, poskrbite zase. Prav? Ok. Držite se. Najlepša hvala. Hvala vam, srečno. Srečno, na svidenje. Res smo tako močno, močno obremenjeni s tem časom. Ne? Kdaj bo? Kaj se zgodi potem? Zelo smo osredotočeni na to prihodnost. In nam energija uhaja v prihodnost, medtem ko pa dejansko živimo ta trenutek. Torej, kar je bilo v preteklosti, ne moram na to več vplivati. Ne moram nič spremeniti, lahko se pokasam, lahko se iz tega nekaj naučim, da bomo prihodnosti ravnala drugače. Lahko potegnem energijo, ki je zamrznjena sem, ampak to je preteklost. Prihodnost je neka točka, ki bo konec koncev, ko bo, ampak zdaj imam ta trenutek. In ravno tako vi, dragi moji, v tem trenutku lahko pošljate SMS sprememba na 6116. Torej samo do konca oddaje sta prva dva prejeta SMS-a brezplačna, tako da za izgubit nimate popolnoma ničesar. Pridobite pa lahko tisto novo informacijo. Torej, končno odprimo novo poglavje v svoji knjigi življenja, pa si poglejmo, kako lahko pošljete. Ima vaš partner resne namene? Sta prava za skupaj? Kaj vama prinaša letošnja jesen? Pošlite SMS z vašim vprašanjem na 6116. Svetovalci z znanjem astrologije, numerologije in vedeževanja imajo prave odgovore za vas. Pošlite SMS ljubezen na 6116. Takole, dragi moji, dobrodošli nazaj. Torej, še vedno vabljeni prisrčno, da pošljate SMS sprememba na 6116. Veste, koliko razmišljam, vedno so ta čustva ljubezni v ospredju. Ne? Torej, kaj se mi zdaj obeta na področju ljubezni? Kakšne spremembe se mi kažejo? Vsi, ki imate to vprašanje, ne glede na to, ali ste v odnosu nekam, ali ste sami, tukaj, ko vam srce začne močno biti, vsi si želimo biti ljubljeni in ljubiti in lahko pošljete torej SMS sprememba na 6116 in zraven prepišete besedico ljubezen in pa svoje ime. Torej pogledali bomo, kaj se dogaja na energijski ravni, morda kaj zdaj predelujete, da še ne pride do nekega odnosa, na kakšen način lahko tudi sami spremenite, ozavestite, da bo zadeva šla lažje naprej v nek pogon, v neko delovanje. Torej, predvsem ključ današnjih SMS-ov je ta, da dobite neko rešitev. Ne, da prepustite nekomu drugemu, ampak da se konec koncev tukaj prinese neka rešitev. Tudi kaj nam prinaša jesen. Torej, spremembe trkajo na vrata. Novo obdobje je tukaj. Vsi od nas ne moramo zbežati stran. Življenje je neizprosno. Potrebno je izstopiti iz te cone udobja. In lahko pošljate tudi SMS sprememba na 6116. Zraven prepišete beseda jesen. Konec koncev staro se zaključuje, odpira se novo. Vse tisto, kar ne služi več v naše najvišje dobro, v najvišje dobro vseh opletenih, bo iz našega življenja odšlo. Ampak slovo ni vedno prijetno, ker želimo zadržati, ker želimo pravzaprav biti v neki situaciji, ki nam je poznana, ker nas je ravno tega neznanega tako močno strah, ampak potrebno je skočiti. Tukaj moramo biti pogumni, tukaj moramo biti drzni, tukaj moramo biti drugačni in tukaj moramo biti mi. Tako, ko čutimo, tako konec koncev tudi ravnamo. In ja, druga pomembna stvar je
so denar, finance. Živimo v materialnem svetu, potreben je denar. In zaskrbljeni smo, kaj sedaj. Vse je tako v nekem kaosu, kaotično. Se mi zdi, da pravzaprav na nek način mnogi životarimo. Ni neke tiste perspektive, ni nekega trdnega oprijema. Zakaj je temu tako? Koliko časa je še takšno obdobje pred nami? In lahko pošljate SMS sprememba na 6116 in zraven pripišete besedico denar. In dober dan. Dobar dan, Anita pri telefonu. Živjo, povejte, Anita. Jaz bi pa rada vprašala za ta mlajšega sina za službo. Kako se mu kaj odpira? Ja, koliko pa je star ta sin? 22 let. Ok, prav. Bom jaz tako v bistvu, dajte se vi osredotočiti, ko mešam karte na vas, pa na njega. Pa me ostavite, ko boste začutila, da je čas. Okay. Pa številka od 1 do 4. 4. Uh-huh. Ok. Ja, lejte, zdaj tako. Tale mesec september, ne, mogoče do, bom rekla, okoli 10. oktobra, zadeva ni ok, oziroma ni nekega napredka, zaprto je, torej ne glede na to, koliko se on trud, koliko on vlaga, zdaj ta mesec še ni čas, da bi se odprlo. In to je zelo pomembno, a veste, da se on zaveda, da ni z njim nič narobe ali pa da on karkoli dela narobe, ampak da enostavno v življenju pridejo obdobja, ko je potrebno počakati na boljši trenutek. In v življenju pridejo obdobja, ko se potem zadeva odpre in se ves minuli trud poplača. Njemu se potem kaže nekje okoli 20. oktobra, tukaj sprememba poti. Torej nova pot, nova služba, neka stalnost. Mogel bo biti malo pazljiv pri kolektivu. Mogoče bo imel na začetku občutek, da se ne ujame, ali pa mogoče bo imel občutek, da ne spada zraven. Skratka, soočal se bo z nekimi občutki, mešanimi občutki, ampak to je pravzaprav normalno. Vsak začetek je težek, ni enostaven. Po drugi strani ga je pa tudi, veste, nek strah ga je, žalost ima oseb in na nek način ga je strah tudi neke odgovornosti. Torej, strah ga je, da ni dovolj dober, da ne bo dober neke določene stvari naredil. In zato se na nek način boji tudi nekega novega začetka. Hkrati si tako močno želi, hkrati se pa boji. In tukaj se potem ustvarja neka blokada. Torej, potrebno je predvsem, zdaj govorim z vami, ampak modro bi bilo, ne, če bi on pač to želel slišati oziroma na nek način, na čemu lahko sam dela, da bo določene stvari razrešil. Lejte, se bojo zadeve počas uredile, tako bom rekla, a ni zdaj to tista služba, stalna služba, torej kažejo se še neke spremembe, ampak jaz njega čutim, bom rekla, nekje pri 26-27 letih, ko se mu pa res popolnoma na novo odpre življenjsko obdobje in takrat bo tudi on začutil, kaj si pravzaprav želi početi v življenju in tej poti bo sledil, ko bo temu tudi dorastal, zdaj je še zelo mlad, zdaj nabira izkušnje, zdaj trenira in to je pač samo izkušnja, da ve, kaj si želi, da ve, česa noče. In prav je tako, potem se mu pa zadeve šele odprejo. In bo, bo, ne skrbeti. V redu? Okay, ja, v redu. Hvala vam, držite se, srečno. Nasvidenje. Ja, dragi moji, kakor začutam, včasih zelo zavrnem, ne želim odgovarjati oziroma ne gledam karte, kar se tiče tretjih oseb. Kakor začutam, to je vedno stvar nekega trenutka in kakor se mi zdi pomembno, da lahko s to informacijo potem dejansko pomagam nekomu. Ampak res moramo biti odgovorni za svoje življenje, odgovorni za razreševanje svojih težav. Ker če nekomu nekaj govoriš, pa tega ne želi slišati, to nima nikakršnega smisla. Če nekomu želiš pomagati, pa te ne zaprosi za pomoč, nima nikakršnega smisla. In tukaj je izredno pomembno, da nikomur nekaj ne vsiljujemo, ampak da dejansko takrat, ko je oseba pripravljena nekaj spremeniti, takrat, ko je oseba pripravljena nekaj slišati, bo zato tudi nekaj naredila. Poiskala informacije, ne vem, poiskala pomoč, poiskala ljudi, vprašala, ampak zato mora biti pripravljen vsak pri sebi. Ker če nekaj želiš dopovedati nikomu, pa tega ne bo želel slišati, je škoda časa in konec koncev tudi energije. In, dragi moji, resnično se lahko vsak izmed nas v tem trenutku vpraša, kaj še lahko dam?
kaj še lahko spremenim, kaj z mojimi čustvi, koliko sem jih negirala, koliko sem pravzaprav zatirala samo sebe, komu želim ugajati, kaj želim v tem življenju še pokazati, še doseči, ampak da sem točno to, kar sem. Upam si biti to, kar sem. In ja, koliko je v meni neke žalosti, jeze, užaljenosti, koliko obsojam nekoga drugega, koliko morda obsojam moške, ali pa če ste moški, koliko obsojate ženske. A veste, od teh stvari to ni prijetno poslušati. To zanikamo, od tega bežimo, ker, a veste, boli, ker so tukaj neke globoke rane. Ampak zapomnimo si, to govorim tudi sebi, tisto, kar se mi najbolj upira, tam me čaka največji napredek. Tudi če v tem trenutku, ko vam govorim te besede, začutite neko osebo, s katero ste prekinili komunikacijo, zaradi nekega ponosa, skratka, zaradi nekega dokazovanja, kdo ima prav, kdo ne. In v tem trenutku začutite, da bi bilo modro ponovno nekaj obuditi. Naj ne bo ponos in pa trma tista, ki vas vodi. Naj vas vodi srce. In ni pomembno, kaj je prav, kaj ni prav. Pomembno je, da nekaj naredimo, da nekaj spremenimo. In konec koncev ni lepšega, tudi če je bila neka zamera, jeza, ko enkrat odpustiš in greš s človekom na kavo in popiješ tisto kavo, popolnoma sproščeno in v nekem miru. In dober dan. Dober dan. Živjo. Kdo je z mano? Elizabeta. Pozdravljena, povejte. Zanima me, kaj me čaka v življenju še. Ja, tako, na splošno ali bova kaj konkretnega dorekla? Lahko na splošno, ali konkretno. Tako, kar želite, Elizabeta, povejte. Bolj boste konkretna, lažje se bom jaz osredotočila. Dobro, konkretno. Ja. Kaj me čaka? Jaz sem že precej stara, pa kaj me čaka še do smrti? Elizabeta moja. Posrečena ste. Ok, bova videla, kaj bo pokazali. Mešam karte pa me ostavite, kaj boste začutila, da je čas. Ja. Mi kar rečete, stopka boste pripravljena. Kaj jaz lahko? Ja, Elizabeta, samo še številko od 1 do 4 mi poveste, pa me pa lahko prek televizije poslušate. 3. 3. Prav, Elizabeta. Zdaj pa hiter pred ekran. Pa lepo se mejte. Ja, hvala. Srečno. Adio, nasvidenje. Ja. Draga moja Elizabeta, kaj me čaka še v tem življenju? Ne, zanimivo. Veste, tako vam bom rekla. Takrat, kolikor imamo ta občutek, ne, da ni več dosti pred nami, kaj nas zdaj še čaka, nas življenje lahko zelo, zelo preseneti. To je zelo pomembno. Ker konec koncev noben zagotovo ne more trditi in vedeti, koliko časa je še pred nami oziroma vsak izmed nas, koliko ga še ima. Draga moja Elizabeta, lejte, nek obisk prihaja. Prišli bodo, oziroma nek obisk je tukaj, zelo se boste razgovorila, zelo dobro se boste počutila. In skratka, vidim vas, da nekako ste v nekem gibanju. Druga pomembna stvar je, Elizabeta, neka starejša moška oseba. Veste, zdaj bi vam jaz res svetovala, da naredite, oziroma verjamem, da ste že naredila neko bilanco svojega življenja, kaj in kako, ampak da še razrešite tista čustva, ki sta ostala zamrznjena. Torej, koliko imate še nekih zamer, koliko je še morda nekih stvari nedorečenih z določenimi osebami, da enostavno nekaj spremenite in da tukaj nekaj naredite in da dejansko boste hvaležna sama sebi, da boste začutila tisto srečo, tist blagoslov, ampak to je na vas. Torej, ni odvisno od mene, kaj bom zdaj jaz rekla, kaj vas čaka, ampak odvisno je od tega, zakaj se boste vi odločila v teh trenutkih. In ko boste to razrešila, prihaja tudi neka dobra novica, nek mlajši moški tukaj, ki mislim, da je povezavi z nekim krvnim sorodstvom in vam prinaša neko darilo, nek blagoslov, nek dar. Imate tukaj vzpone in padce. Zdaj tako nasplošno, zelo nasplošno govorim, pravzaprav življenje kot vsakega izmed nas. Je neka sreča, se boste pa tudi morda
na neki točki ukvarjala tudi morda z neko skrbjo, da bi nekaj izgubila, ampak tukaj je karta, ki kaže, da do tega ne pride. Torej, ko se boste spomnili teh mojih besed, ne skrbite, ker se bodo stvari potem pokazale in obrnile v neko drugo smer. To se bolj nakazuje nekje proti pomladi 2018. Potem je pa spet tukaj vidna neka pošta, neke dobre novice, neka sreča. Veste, tisto, kar vas skrbi, glede počutja, imate zraven karte počutja, karto ljubezni in pa karto sonca. Kar pomeni, da vam je zadeva oziroma naklonjeno, vam je dobro počutje, tukaj imate veselje. In kar se tiče tudi denarja, ne, boste morda imeli občutek, da je včasih manj, kot bi si zaslužila, da je mogoče manjši uspeh od pričakovanega, ampak konec koncev imate tukaj tudi neko zvestobo. Tako da zdaj res razrešite, kar lahko razrešite v svojem življenju. Odnose, čustva, potem pa zadihite, se prepustite tem blagoslovom, ki v vaše življenje še prihajajo. Ne sprašujte se, kaj vas še čaka do smrti, ampak vprašajte se, kako lahko vsak dan popolnoma izživite. To je najbolj pomembno. In vse bo prišlo v svojem času, takrat, ko je najvišje dobro vseh nas. Tako da hvala lepa vam, pa lep dan vam želim. Tako, dragi moji, vidim, da se končuje oddaja. Samo še 3 minute imamo do konca, tako da prisrčno vabljeni, da vas še enkrat, pravzaprav, da vam podam sporočilo, da lahko pošljete SMS sprememba na 6116. Torej, samo še v teh parih minutah imate priložnost, da prvo, da prejete SMS-a, dobite nazaj brezplačno, zato hitro izkoristite. Torej, izgubiti nimate popolnoma ničesar. Pridobite pa lahko za tisto, kar ste se odprli. Bolj, ko boste odprti, bolj, ko se boste pri sebi odločili, da sprejmete odgovornost za svoje življenje, da boste naredili nov korak, več energije, več informacij bo k vam dotekalo v tej smeri. Vsak je točno tam, kjer mora biti. Tako kot če si predstavljamo mozaik, vsak kamenček je na svojem mestu, ampak na koncu se sestavi neka celota. Ravno tako mi, vsako v svojem življenju je točno tam, kjer mora biti. Ampak zdaj, v tem trenutku, imamo priložnost, ali bomo napredovali, ali bomo nazadovali, ali bomo šli po isti poti. Karkoli se odločimo, je pravilno, ker nam nič ni treba. Nič. Besedo morati lahko damo ven iz besednjaka. Ampak konec koncev, življenje lahko odpre popolnoma nova poglavja. In dostikrat sem si rekla, ker se zelo rada sekiram, obremenjujem, delam načrte, čeprav mi je življenje že 100-krat pokazalo, da se vse spremeni in izjalovi. In takrat, ko sem videla, da so se odprle neke popolnoma nepredvidljive možnosti, sem si rekla, koliko dragocenih trenutkov v tem življenju sem zapravila za to, da sem tako močno skrbela, da sem se tako močno obremenjevala, medtem pa sem pozabila živeti. In teh trenutkov mi ne bo mogel vrniti nihče. To je bila moja odločitev in zato je potrebno sprejeti posledice. In konec koncev, zato polagam na srce, danes je lahko tako, jutri je lahko že popolnoma, popolnoma drugače. In zato je potrebno ustrajati, zato se je potrebno boriti. Vsi smo borci in morda smo tik pred ciljem, morda smo tik pred oazo, ko bomo obupali. Zakaj bi? Torej, življenje nas vedno znova preizkuša, kako močno si nekaj želimo, kako ustrajni smo in nekoč, upam, da čim prej, bomo zato tudi nagrajeni. Ampak naj se zgodi, torej v življenju vsakega posameznika, takrat, ko bomo zato pripravljeni, takrat, ko pravzaprav prihaja tisti pravi čas. Tako, za vas se poslavljam. Hvala, da ste bili danes v moji družbi. Lepo mi je bilo. Hvala, da sem imela možnost deliti z vami malce svojih izkušenj, malce svojih misli, malce, ne vem, svojega znanja, predvsem pa, da lahko uporabljam svojo intuicijo, svoja čustva in da drug drugega učimo. Tudi jaz se ogromno učim od vas. Vsi smo učenci, vsi smo učitelji in tukaj je ravnovesje. Torej, kar daš, tudi dobiš. Želim vam lep čudovit dan, s čim manj stresa, s čim več radosti in veselja. Predvsem pa, da se lahko odpremo življenju
in ne potrka na naša vrata sreča. Špela sem bila z vami, rada vas imam, srečno in kmalu ponovno nasvidenje.